Pridruži se nam na gimnaziji Celje Center, kjer je veliko dogodivščin in nikoli ti ne bo dolg čas. Sploh veš, kaj je MEPI? MEPI je mednarodno priznanje za mlade. Ampak ni tako zahtevno, kot se sliši. To je neka nova, nora izkušnja v življenju. Preizkusiš se lahko v različnih športih, prostovoljstvu ali pa v različnih veščinah. Imaš rad zabavo? Rad sprejemaš nove izzive? Bi rad spoznal nove prave prijatelje? Pojdi z mano! Novim dogodivščinam naproti! Jej! Skozi projekt MEPI se je izoblikovala zanimiva in raznolika skupnost mladih in mentorjev, ki na vse povezuje avanturistični duh in želja po novih izzivih. MEPI je zagotovo nepozabna izkušnja. MEPI nas je na odpravah naučil ustrajati, pa čeprav je mogoče celo deževalo, čeprav so nekatere noči bile precej mrzle in čeprav smo kar nekajkrat zašli z poti. Naučili smo se sodelovati kot skupina in se podpirati med sabo. Po določenem času vsak član dobi neuradno vlogo, s katero skrbi za dobro skupinsko dinamiko. Nekdo je na primer vedno glavni kuhar, nekdo skrbi za mentalno ravnovesje, drugi skrbi za orientacijo, nekdo pa popestri čas pripovedovanjem zgodb. Strajaj, se bo! Skupina! Kot je najtežje, je s teboj skupina, ki ti pomaga, da prideš do cilja. Vsak korak oziroma kilometer, ki smo ga prehodili skupaj, je bil poln smeha, pričakovanj, veselja, petja, kdaj tudi slabe volje, vendar smo vsako odpravo končali drug ob drugemu in z veliko dobre volje. Po vseh odpravah lahko zagotavljam, da znamo pripraviti špagete na 101 način, preživeti močan veter, ki nas je dobesedno prevračal na zlati odpravi v Angliji in pa tudi šotorit ob hudi nevihti, močno nalivu in pa strelah. Predvsem pa sem skozi vse dejavnosti in pa odprave dobila neko potrditev, kako pomembno je sodelovati, komunicirati, sprejemati različna mnenja in sprejemati odgovornost, da lahko skupina dobro sodeluje in se pomika vedno višje. Če ne bi bilo MEPI-ja in teh priložnosti, ki mi jih ponuja, najbrž še zdaj ne bi vedela, kaj me zares veseli, kaj naj grem študirati in kje se vidim v prihodnosti. No, MEPI mi pa ni dal sam, pač, da sem s njimi, ni me naučil samo odgovornosti ali pa torej vztrajnosti, ampak mi je dal tudi obilico pravih prijateljev. In pa spoznala sem tudi, kdor sem, da sem zelo zabavna oseba, če le hočem biti, pa tudi v bistvu zramene so tisti, ki ta moja duhovitost tudi ustreza. In v bistvu srečni so tisti, ki najdejo zveste prijatelje v tem nepristnem svetu. In MEPI mi je dal precej pristnih prijateljev, zvestih, pravih. Z njimi se pač na odpravah lažje spopadaš s strahom in pa dvomi. Pri tem pa je tudi pomembno, da si ti, kdor si. MEPI je zame potovanje. Veliko potovanje v neznano. Med nove ljudi in nove izzive. In kot se za potovanje spodobi, šli smo daleč. Prehodili smo dolgo pot in prespali marsikatero mrzlo nevihtno noč. Kaj zame MEPI je? Bi v prvi vrsti rekla, da je to nek program, ki mi je čez mojo srednjo šolo omogočil odmik od vseh testov, pa stresa, pa nekih skrbi, ki so se pač nalagale. Prav tako bi poudarila, da mi je ena izmed stvari, ki mi je najbolj všeč pri tem programu to, da sem si ga v bistvu lahko sama kreirala tukaj, ko je meni pasal, zato ker je res pač nešteto možnih dejavnosti, ki jih lahko pri določenem delu MEPI-ja upravljate. In bi zato rekla, da je to eden izmed najbolj raznovrstnih programov, ki jih sama poznam. MEPI je za mene dokaz, da zmorem. Na začetku me je bilo res strah, da ne bom, ker imam poleg šole še to na drugih obveznosti in mi je že prej primankovalo časa. Ampak se je v bistvu na koncu izkazalo lih obratno, ker sem si začela organizirati čas in ga imam zdaj dejansko več kot prej. MEPI je zame nova preizkušnja, kjer se lahko preizkušam na novih področjih, ter mi razširi obzorja. Doprinesel mi je veliko, kot je organiziranost, vztrajnost, odgovornost,
odločnost ter delo v skupini. Meni so osebno najbolj všeč odprave, saj sem na njih doživela veliko lepih trenutkov z mojo ekipo, prav tako pa sem se naučila veliko uporabnih veščin. MEPI mi je dal velike izkušnje, kako si zadati cilje in priti do njih. Odpravimo pa se tudi na odpravo v dobrem in slabem vremenu, v dežju ali pa snegu. Če pa kdaj zaidemo iz poti, se odpravimo nazaj, pogledamo zemljevid in s skupnimi močmi gremo na pravo pot. Če si navdušen nad nami in hočeš videti, kako je zabavni MEPI, se pridruži nam in postani pravi MEPIovc. Si želiš vse to? Ne oklevaj, pridruži se MEPIju. Tebi je več, kot ti misliš!